ena stvar je, da ni treba, da zadovoljuješ svojimi dejanji in svojo vizijo in svojimi sanjami ljudi okrog tebe in ljudi, ki te imajo najrajš, tega jim nisi dolžen in če te imajo oni najrajš tebe, bojo to tudi sprejeli. Druga stvar je, da ne smeš iti z glavo skozi zid, ker v bistvu določene stvari ti mogoče v življenju niso namenjene in lahko zid zaobideš in greš naprej. Če se ena vrata zaprejo, se druga odprejo. Leto 2020 od nas zahteva več, kot smo mu pripravljeni dati. Tako je tudi Anjo doletela težka odločitev, se je morala pri sebi razjasniti, v katero karierno smer bo zaplavala. Toda uspelo ji je. V procesu iskanja je našla svoj recept za uspeh in prišla do spoznanja, da si ne sme dovoliti, da ji ljudje pridejo blizu svojim mnenjem, saj se zdaj zaveda, da je drugačna. Ko sem diplomirala, pač nisem dobila službe in smo tako pol začeli, sem začela svojo samostojno pot. Od tega, da sem najprej delala oblikovanje za vse možne stvari, za vsa možna podjetja. Jaz sem že diplomirala iz embalaže in se mi je vedno zdelo to nek sanski poklic, nek sanski fokus, ki se mi je zdel zelo nedosegljiv in zelo nerealen. In imela sem malo sreče, več sreče kot pameti, rečem jaz, ker je tukaj v Vipavski dolini ogromno živilskih podjetij. Hrana me je vedno nekako zanimala in sem dobivala ogromno strank z tega področja. Tako da so se potem stvari začele odvijati malo same od sebe, brez da bi jaz kaj prav po sebi pritiskala. Vmes smo pol še ustanovili eno prehrambeno blagovno znamko, s katero smo bili prisotni na treh tujih trgih in na domačem trgu. Dejansko smo lansirali na italijanski trg to blagovno znamko, kar je bil ful uspeh takrat zame sploh osebno. Potem sem jaz tudi lansirala svojo blagovno znamko Bici Klub. Nekako sem se skozi iskala sama sebe, ker jaz sem vedno rekla, jaz sem oblikovalec, jaz nisem podjetnik, nisem neka ženska podjetnica in nočem imeti tega tajtla pač pod svojim imenom, ker sem kreativc in gledam na celo življenje skozi kreativne oči. Tako da v bistvu v tem trenutku, ko je bila zdaj ta korona in ta karantena, sem se jaz bojevala z vprašanjem, ali držati v rokah dva projekta, se pravi Bici Klub, mojo blagovno znamko, novo nastalo blagovno znamko in še to projektno delo za stranke, kjer sem bila ozko sfokusirana v oblikovanju embalaže za živilsko industrijo. In po premisleku in po neprespanih nočeh in tako so se mi stvari skristalizirali in so se odločila, da bom šla to svojo pot naprej, katero najbolj čutim in to je biti oblikovalka za embalažo za živilsko industrijo in se zelo sfokusirati v to in kopati znanje na tem področju in tako naprej. Zakaj sem to odločitev sprejela? Zaradi tega, ker so mi vsi znaki v bistvu ukazali na to, da to zmorem oziroma, da je to prava pot. Ker v bistvu meni se mi je najbolj pomembno zdelo to, ker meni je marsikdo rekel, ja, ma veš, svojo blagovno znamko, pač, ko ti prodajaš produkt, je to ful skalabilno in moraš zdaj potrpeti in moraš sad kri in mogoče nekaj časa boš živela z minimalno plačo in bo pol vse okej. Okay. In pa jaz tako, ne, pač jaz sem stara 33 let, ne, minimalna plača pri meni ni več opcija, ne, jaz hočem živeti, hočem imeti prespane noči, nočem se zbujati z anksioznostjo, hočem delati nekaj, v čemu res uživam, kar je moj passion in hočem imeti v rokah nekaj, kjer vidim korake za naprej, kako bom rasla in kaj jasno vidim svojo vizijo in svoj cilj. In kaj sem si jaz sama na to odgovorila, sem gotovila, ja, to je pol ta pot, biti oblikovalka embalaže za živilsko industrijo. In ko sem se jaz to odločila in dejansko on projekt spustila iz rok, jaz nobenemu pač nisem povedla skoraj, da tisto ne živi več tako, kot je živelo prej.
so se mi stvari začele poklapati in so stvari začele se sestavljati skupaj. Sem začela dobivati še več projektov, res fokusiranih projektov samo v embalažo za živilsko industrijo. In ne vem, se mi zdi, da je pomembno največ to, da sem eno določeno energijo spustila, katero sem se preveč oklepala in ni bila moja energija. In sem šla svežo energijo naprej s točno tistim, kar sem si dejansko želela še takrat, ko niti nisem diplomirala, čeprav zdaj malo drugačne obleke. Itak sem bili zdaj kreativni direktor, sicer ne v eni največjih oglaševalskih agencij, a sem pač v svojem podjetju. No. Tako da, dejansko svoj cilj sem dosegla. No. Prav vica na način, kako še govoriš, ne, da si ogromno vlagala tudi v to svojo čustveno inteligenco. Ja, ne, prav pozna se zaradi tega, ker tako analiziraš stvari, opaziš stvari, pa se mi zdi tudi, da kar se ljudje ne zavedajo, moraš biti zelo kritičen do sebe in to se mi zdi, da si tudi ti. Moraš se znati pogledati, kje ga serješ, to po domači povedano. Ne? In takrat, ko se vidiš, kje ga serješ, pa se mi zdi, da lahko upgradeš. Pa me zdaj v tej točki zanima, mogoče ne vem, par stvari, kaj si ti naredila zase, za svoj ta mindset, da si se lahko dvignila više? Jaz v bistvu že celo življenje trpim z anksioznostjo. Meni je ena psihologinja rekla, ja pač tak človek si, to je malo tudi biološko pogojeno, pač ne vem, neki možgani, ne vem kaj, neki. Fora je bila v tem, da sem bila, jaz se spomnim teh občutkov še, ker sem bila majhna, ampak takrat se pač o tem ni govorilo, jaz niti mami nisem znala tega opisati. In pač stvari so nihale, glede na moja življenjska obdobja in tako naprej. In izredno sem vesela, da v bistvu s temi socialnimi omrežji in z vsem tem so te stvari prišle bolj na plano in da sem tudi začela te stvari raziskovati. In jaz sem imela eno ful težko obdobje v svojem življenju, nedolgo nazaj, kjer so se mi stvari pač vse popolnoma porušile in je bil čas, da se sestavijo nazaj. In takrat sem jaz začela v bistvu gledati vse, kaj jaz sama zase delam narobe in od kje izbira moja anksioznost in zakaj je neumno, da imam v bistvu toliko nekih strahov, ki so brezvezni, ker jaz sem se pol začela vprašati, če me je bilo neki strah, da bom naredila, ne vem recimo čisto v poslovnem smislu, kaj se pa lahko najslab zgodi, če pač to propade ali pa nekaj. In pol, kaj si v bistvu, kar res pogledaš tisti najhujši scenarij, ugotoviš, da a ja, pač se ni nič kaj tazga, ne. Začneš v bistvu grebst naprej. In jaz sem, ja, ogromno sem delala na sebi, začela sem v bistvu z meditacijami, z manifestacijami, z vsemi temi stvarmi. Meni je to ogromno pomagalo in mi res še vedno tudi delam dihalne vaje in take stvari. Jemljam si čas zase, čeprav na malo drugačen način kot vsi ostali. In ne puščam, da mi mnenja ljudi pridejo blizu, ker to sem v življenju ful preveč puščala. Ker jaz sem se začela sem se zavedati, da nisem kalup, tako ko jih je ful ljudi tam zunaj. In začela sem se zavedati, da marsikdo mene in mojega življenja ne razume. In začela sem biti s tem ok, ker sem ugotovila, da sem samo zadostna, da od nikogar nič ne potrebujem. In da imam v bistvu eno največjih svobod, ki jih lahko v današnjem času imaš. Svobodna sem glede svojega dela, finančno svobodo imam. Svobodo imam, da lahko grem kamorkoli na svetu dejansko. Zadnjič sem prebrala, da je slovenski potni list spada. Mislim, da je na 12. mestu med najvplivnejšimi potnimi listi na svetu, kar je ful dobro. To je v bistvu iz teh diplomatskih nekih vezi. Tako da ja, pač da bi bila jaz še bolj svobodna in bolj privilegirana, bi mogla biti moški in mogla bi živeti v New Yorku. Ampak meni je čist dovolj, da sem tukaj in da sem ženska in da sem Anja in da lahko delam to, kar rada delam. In v bistvu sem si vse tiste stvari, ki so me prej mučile in kakšne vprašanja sem imela glede tega, sem si na nje odgovorila. In meni je cool pač biti v svoji koži, predvsem zato, ker lahko delam točno tisto, kar rada delam in zato ne rabim nobenega vprašati in nobeden me ne rabi tikati in se lahko zaprem za en teden v svoje stanovanje in ne rabim nobenemu nič odgovarjati in ko enkrat prideš do tega, do te točke, da si samo zadosten
in da imaš razčiščene v glavi vse pojme, to je ful dober občutek res. Ampak rabiš pač delati na tem. Verjetno tudi bereš ali pa poslušaš kakšne podcaste, pa ja. Mogoč zdaj le, če lahko našteješ še na par svojih najljubših, ne vem, avtorjev, govorcev, kakorkoli, ki v bistvu tebi pomaga, da te mentalno dvigne gor. Definitivno mi je to, da sem se dvigovala gor, pomagala Marie Forleo. Jaz sem kupila vse njene audio knjige, njo poslušam konstantno in njena knjiga Everything is Figure Outable je tako biblija, ki bi jo jaz, če bi imela svojo ekipo in ko bi pač kakšna punca prišla k meni v ekipo, bi dobila to zadarilo ob zaposlitvi, definitivno, to je pač biblija. Drugač podcastov na temo mentalitete in mentalnega zdravja ne poslušam, jih poslušam bolj v biznis svetu in moj prvi podcast, ki sem ga začela poslušati, še vedno moj najljubši podcast, je podcast od Alena Faliča Za kulisje. Z Alenom se tudi dobro poznava in zaradi tega mi je mogoče še to toliko bolj blizu, ampak se mi zdi, da res njegovi pogovori so tako on point in zelo čisti in res dobiš iz njih ogromno, ogromno enih stvari. Drugač pol druga knjiga, ki mi je ful pomagala pri odnosu z ljudmi, je knjiga Dela Carnegiea How to Win Friends and Influence People, ki jo trenutno ponovno berem zaradi tega, ker je to spet ena biblija, ki mislim, da bi mogel vsak prebrati. Drugač, ja, in Girl Boss, pač knjiga od Sofije Lorusso. ona mi je pač tak ful džekica, ker je tudi prestala ogromno v svojem življenju in ona mi je the best. Ogromno spremljam tudi Lady Gaga, zaradi tega, ker ima tak svoj mindset, ki mi je res zelo blizu. In zdaj, nedolgo nazaj, sem začela spremljati Alexandrio Ocasio-Cortez, ki mi je itak toliko badass, da ne mora biti bolj in jaz ful verjamem, da bo ona v naslednjih volitvah zelo, zelo močna kandidatka za prvo žensko predsednico ZDA. Mogoče sem še za nakonec pa recva 5 stvari, ki si se jih naučila zdaj tekom svoje kariere, pa da bi olajšalo ljudem, da prebijajo naprej tudi oni v neko samostojno pot in bolj srečnejše življenje. Ena stvar je, da ni treba, da zadovoljuješ svojimi dejanji in svojo vizijo in svojimi sanjami ljudi okrog tebe in ljudi, ki te imajo najrajš. Tega jim nisi dolžen in če te imajo oni najrajš tebe, bojo to tudi sprejeli. Druga stvar je, da ne smeš iti z glavo skozi zid, ker v bistvu določene stvari ti mogoče v življenju niso namenjene in lahko zid zaobideš in reš naprej. Če se ena vrata zaprejo, se druga odprejo. Stvari lahko zaključuješ, se pravi projekte lahko zaključuješ in niti treba se slabo ob temu počutiti, ampak v bistvu je dobro, da pogledaš takrat na stvari, katere si se preko tega projekta naučil in to vzameš in greš naprej z drugim projektom. In peta stvar je pa, da najprej moraš metrati sam sebe, ker edini človek, s katerim boš živel celo svoje življenje, si to ti. In šele potem lahko imaš rad vse druge okrog tebe. To je teh 5 stvari. Pač v bistvu so zelo povezane vse tudi poslovno, no, ker dejansko sem itak toliko v poslovnem svetu, da je itak eno z drugim. Pa še zadnja stvar, če bi kdorkoli hotel stopiti v stik s tabo, kje te lahko najdejo? Najdejo me lahko na LinkedInu pod Anja Korenč. Na Instagramu, če napiše ste Anja Korenc, me bo vrglo ven, kaj je moj handle Anja Korenc designer, ampak sem itak po mojem ena in edina. In na Facebooku Anja Korenc, to so mislim, da 3 najlažji kanali. No. Posebna hvala podporniku projekta Združenje Manager in pa našemu sponzorju epizode, ki je v pogovorih videl potencial za boljši jutri, Zavarovalnica Sava.